otrok, tudi smo prišli v otro, s tem tem roko malo poigrate, ampak nobene reči v usta delate, prav? A smo se nare? Včera se šla na Džero, temu povem, tukaj, ej, ne moraš verjeti, sem se ga videla. A veš kaj, dialu, ma sploh ne moraš verjeti, ej, mene kar v plantine me odprlo, prosto je bilo. Ma, kar neki, no, še potem se je naredil, ma sploh ne pozna, je šel mimo, kot ne bi nič, in še, ma, ej, grozno, grozno, tukaj, kaj je? Ali me lahko heneš motiti, ali ki ne rolo beže? Ma, tle imam toho otroka, neki jamra, ne vem, kaj mu je, tle je malo in potem, da tle se to gozda igrajo, še prije, tle sem jamra, vži se igret, vži se igret. Ja, ne, še potem prijet, sem tam mimo, še so se tem nekli benale, ma so se skoro, viš, kaj so se skoro, kaj je? Čaj lih malo, čaj. Mene je slabo. Še da? Kaj te? Kaj je? Slabo mi je. Kaj te, a te kaj boli? Trebah me boli. Ti, čaj, moram končati le en sitnar. Čaj, čaj, čau. Kaj je bilo? Trebah me boli. A spojedu kaj tazga? Ne. Še od kjer ga te lahko tle trebah boli? A tu spojedu? Ma lejha mulca tle pojješ. A smo se zmenali, da ne smeš nič pojješ. Pa kaj, kaj te? Pa še... A je vse v redu, ki zmah? A še ti boš tle težila, bežo, zgubi se, še ti tle. Puh, lej, kot je začela vteka, čaj te namažem, malo s kremama, pa saj ne moreš verjeti, lej, kam pa je tle. Ma hurje ima že, ma saj, lej, lej, namažu, a? Verjetno je bilo kaj strpjela, ma kako loko ti to poješ, kar, čaj, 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 čaj. Ma lej, kakaj ma hurje imaš. Jov, lej, še tle namažu, a češ v pijedu, čaj, da bo v redu. Se ne bo poznalo kaj, slučajno, če bo prišlo kaj. A bo, a te gre na bruhanje? Ja. Ne moreš bruhati? Čaj, boja, dala malo vede. Čaj, malo vede, popi. Popi malo vede. Ej. Na, popi. Popi daš bruhu, popi. Ne pomaha, čaki, čaki, jaz imam še sol sabo. Ne, se učili, da moramo sol imeti sabo, zato, ker če ima kjer za bruhati, da je brala že zbruhu. Na, pi, še zbruhi. A bo, a te gre na bruhanje? Uh-huh. Nečeš bruhat? Ojej, Ježiša, ojej, kaj zdaj? O, če pogričam nazaj prijateljico, kaj naj naredim. Na, ti kar pitlje. Ti poslušaj, test prej naj je prekinu. Tle ima nekaj hasilne bruhanje, zdaj kaj naj naredim? Ja ne, nisem klicala reševalcu, saj ne povi nekaj rdečega je jedu. A misliš, da mora jaz poklicati dohtarja, ali kaj? Ja, kaj, se ga pa bom. No, se ga pa bom. Dobro, dobro, ja, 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 prav, rede, čau. Zdaj pokličem jaz dohtarja. Halo? Ja, tle ima dneha, mi je padel skoraj v kost, dok je nekaj pojedel. Ko, kjer je, kjer je? Je tle z vrca. Ja, jedu... U rabljke. Ja, tle prebeco, ja. Pojedel je nekaj rdeče, kuhlejmo, po moje iske, kakaj drevesa, se ne vem, a mohla bi strpjeno, ali kaj zem kaj. So, kaj bi, da sem odala za pit, sem odrejala za pit, pa šlo na bruhanje, sem mohla vnzat. Kud, a vi boste mene vrlo, ne so učili, da moramo dal, še sov samo dala zraven, da bo ja pomalo. Ni še bruhu pa vsak caj bo, upam, da ja, drugačemo dan še kako jahu, da jo pojijo, da se zbruha ven. Tle prabelka, ja, tam bote videli, takoj spotije. A še pridete?
Pa da ne bote spet hodili, ne vem kaj cajta, pritite en na tritlje gore, ker ne bom jaz sama z njim, tle ne dovi kaj bo naredil. Evo, me že leži, me že leži. Ja, bil. Ja, ti posluši, zdaj čakam rešilce tle, da pridijo. Ma ja, saj veš kaj cajta, nucijo horst mila, so zamijo cajt, kot dobili, ne vem kje. Pa ure zdaj, že mimo, dovi kaj cajta bojo. Ti še poslušaj, se popodan gre kaj dobo, a? Ja, gre on malo, ukol, je prav. To, a, sem, ta čas zdaj slišim na sireno. Ja, ja, to, tle zada je, to je, kar te imate, v redu. Ne, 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 hej, mi se vaše menale, čakaj se, zdaj ga bojo rešte, zdaj ga bojo ne, sve mi, dje se lahko menava. Ja, želim, lirna kaj delja z njim. Ja, ja, v redu je.